V tem videu bomo predstavili real montažo. Sodobni objekti zahtevajo tudi montažo po sodobnih smernicah in to je real montaža. Real montaža pomeni montaža oken z tesnjenjem v treh nivojih. Prvi nivo notranji je paro neprepusten, sredinski izolativen in zunanji paro prepusten sloj. Samo real montažo lahko izvajamo v večjih verzijah, večjih variantah. Pri novogradnjah se največ uporablja montaža z paro prepustnimi in neprepustnimi folijami ter sredinski del izolativni ali z ekspanzijskimi trakovi. Te ekspanzijski trakovi so narejeni tako, da je zunanji del isto paro prepusten, sredinski izolativni in notranji paro neprepusten del. Za začetek real montaže najprej namestimo folijo. Paro prepustno, paro neprepustno folijo. Mi uporabljamo vedno enako folijo, ker te folije so inteligentne in glede na položaj, kje so nameščene, vejo ali morajo paro spustiti oziroma paro zadržati. Je samo lepilna, se zalepi na okno in tako pripravljeno okno z vseh treh strani zalepe na folija, gre na montažo. Same lažje montaže, spodno stranico nalepimo folijo naknadno. Okno stavimo v odprtino, ga zniveliramo, da je v vaser vagi. In na to privijačimo. Ko je okno privijačeno, sledi namočitev z vodo. Namočimo fugo izolacijsko z vodo, zaradi tega, da purpen bolje in lepše deluje. Potem zapenimo izolacijsko fugo z purpenom. Ko je zapenjeno, potem nalepimo folijo na steno. Zelo pomembno je, da natančno zapenimo, izpolnimo vse odprtine in potem zelo pomembno je tudi to, da folijo natančno nalepimo in nalepimo, da v bistvu je popolnoma tesno zalepljeno, da ne pride do prepuščene zraka. Da folija odlično prime, je potrebno zavalčkati z valčkom, da je res fajn zatesneno. Enak postopek je z notranje strani. Ravno tako zapenimo ter zalepimo folijo. Real montaža okna je tu zaključena. Upozoril bi mogoče samo to, da vsi elementi morajo biti podloženi, folija natančno nalepljena in purpen, dovolj purpena oziroma pene v sami fugi izolacije. Tu vidimo montažo velike steklene stene. Pri teh steklenih stenah je zelo pomembno, pri vseh velikih elementih je zelo pomembno, da jih pravilno podložimo, da prenesemo težo na gradbeno konstrukcijo. Pogosta napaka pri montaži okna je ta, da se te velike stene ne podlagajo in se ta prenos teže na gradbeno konstrukcijo ne zgodi. Naša posebnost je tudi ta, da vedno, kadar okno gradimo, kadar imamo nek večji element, damo razširitvene profile skozi do tal, glih zaradi tega, da lažje prenesemo težo na konstrukcijo. Tu vidimo postavitve razširitvenih profilov. Razširitvene profile vedno stavimo do tal, zaradi lažjega podlaganja. Profili so zelo pomembni, zaradi tega, ker prvič podloga, drugič pa znotranje strani in zunanje strani prije hidroizolacija na njega nareka. Ker zunani pa notranji tlak morata biti nekako prekinjena in ponavadi je to zatem z razširitvenim profilom. Tako, videli smo kompletni postopek. Od izmer same proizvodne PVC okn in potem na koncu do same montaže. Vkoliko ste v fazi izgradnje nove hiše oziroma pri prenavljanju doma, vas vabimo v naš razstavni salon v Kozje ali v Medvode.
Naše kontaktne podatke lahko dobite na spletni strani www.ramax.si.